mislim, da smo na našem tekmu zasluženo zmagali. Postavljamo to na težu in res sam rezultat pokazal. Prvi pol čas smo se malo matrali, vedeli smo, da je vsaka prva tekma zelo težka, ampak v drugem času smo se zmenili, da enostavno se postavimo na pravi način, da odigramo to, kar smo sposobni v tem trenutku in enostavno spet nismo tekmo niti v enem trenutku pripeljali v vprašanje.